V čast mi je, da lahko pozdravim to druščino, ki jo vidim v majhnih kvadratkih na zaslonu. Rekli boste, zakaj smo se odločili za to. Razlog ni v tistih 2145 okužbah, ki smo jih zjutraj prebrali v medijih, pač pa v tem, da druščina v okviru društva Slodre se razteza od Maribora preko Ljubljane do Kopra in ugotovili smo, da je v čisto iz logističnih razlogov to še zmeraj bolj prijetna varianta, ki lažje omogoči, da se zberemo iz različnih koncev Slovenije ob istem času. Skratka, pozdravljeni na dogodku v organizaciji Društva Slodre in pa Pedagoške fakultete Univerze v Ljubljani. Društvo Slodre organizira različne stvari, med njimi so vsako leto štirje centralni dogodki, ki jih organizirajo enkrat Filozofska in pedagoška fakulteta v Mariboru, drugič pedagoška v Kopru, tretjič pedagoški inštitut na Viču v Ljubljani in četrtič pedagoška fakulteta za Bežigradom v Ljubljani. Danes smo mi na vrsti in zamisel je bila, da predstavimo raziskovalno delo na pedagoški fakulteti za Bežigradom. Naš program bo imel dva dela. In sicer v začetnem delu bosta dekan in pa predsednica komisije za to področje na kratko predstavila, kako smo organizirani in predvsem, kje so glavne spodbude za delo. V drugem delu pa bomo vsebinski in sicer bomo predstavili, kolegice bodo predstavile dva vidnejša rezultata raziskovalna iz novejšega obdobja. Dogodek snemamo. Če je komu zelo veliko do javne nepublicitete, potem seveda bomo zadovoljni tudi, če bo ostal samo s črnim okvirčkom na zaslonu, ne bo nič narobe. Sicer pa seveda je veliko bolj prijetno videti, kdo vse je z nami in tudi kaj bo kdo rekel. Če imate kakršnekoli komentarje ali vprašanja že med predstavitvami posameznih govornic, govornikov, lahko to upišete v chat. Bomo pa seveda v posameznih sklopih na koncu imeli tudi prostor za razpravo, kjer boste lahko spregovorili v živo. Toliko za začetek. Jaz bi kar takoj poprosil dekana, dr. Janeza Vogrinca, da nam pove iz svojega vidika, kaj se dogaja, zakaj se tako dogaja, kako se bo dogajalo še naprej, a bomo boljši in še kaj podobnega. Hvala, Pavle, za besedo. Lep pozdrav vsem. Veseli me, da lahko uvodoma podam nekaj informacij o raziskovalnem delu na pedagoški fakulteti. Trudili se bomo, da se ne bomo preveč ponavljali, zato bom jaz določene stvari samo omenil in jih bo potem Mojca Čepič bolj podrobno predstavila. Ker pa sem pripravil tudi nekaj podatkov, bom tudi delil tale ekran svoj. Mislim, da bo zadeva potem bolj razvidna. In sicer pedagoška fakulteta, tako kot tudi vse ostale pedagoške fakultete in druge fakultete, kjer izobražujemo prihodne pedagoške delavce, seveda močno poudarjamo pomen pedagoškega dela. Ampak to vendarle ne pomeni, da se na fakulteti ne ukvarjamo tudi z raziskovalnim delom. Nasprotno, jaz sem trdno prepričan, da moramo ves čas sodobne raziskovalne ugotovitve vnašati v pedagoško delo. In s tem tudi naše študente, prihodnje pedagoške delavce, dejansko seznanjati z najnovejšimi raziskovalnimi ugotovitvami in jih hkrati s tem seveda tudi navajati na to, da bodo tudi sami, ne glede na to, ali bodo delali v šoli, vrtcu ali pa v kakšnem inštitutu, vendarle tudi imeli možnost, da se ukvarjajo z raziskovalnim delom. Torej to, kar pravzaprav počnemo na pedagoških fakultetah, vsaj po mojem mnenju, je, da utemeljujemo tudi pedagoško delo, poučevanje in učenje na znanstvenih spoznanjih. Na marsikateri fakulteti, kjer seveda
ni izobraževanje pedagoških delavcev njihovo primarno študijsko področje, čeprav se tudi s tem ukvarjajo. Pogostokrat, bom kar rekel, zaničevalno gledajo na raziskovalno delo, ki se ukvarja z izobraževanjem prihodnih pedagoških delavcev. Mi vemo, da temu ni tako in da pravzaprav vsa predmetna področja, ki jih mi pokrivamo, temeljijo na znanosti, temeljijo na raziskovalnih delih. Res pa je, da je seveda naše področje izrazito interdisciplinarno. Jaz sem takole po spominu nekako naštel znanstvena področja, ki jih razvijamo na pedagoški fakulteti, od pedagogike, psihologije, filozofije, sociologije, kar pravzaprav tvori nekako temeljni pedagoški študij pri nas, do socialne pedagogike, specialne rehabilitacijske pedagogike, logopedije in surdopedagogike, ki predstavljajo ne samo znanstvena področja, ampak pravzaprav tudi študijska področja, ki so specifična, tako rekoč, za našo fakulteto. Nikakor seveda ne smemo zapostaviti, sem tukaj kar kot splošni termin uporabil, naravoslovne znanosti, pa sem vendarle ločil matematiko posebej. Na naši fakulteti nimamo samo specialnih didaktikov, ampak imamo pravzaprav tudi profesorje, raziskovalce, ki se ukvarjajo s proučevanjem fizike, torej ne samo didaktike fizike, matematike, torej ne samo didaktike matematike. Imamo raziskovalce in znanstvenike, ki se ukvarjajo z jeziki, pa ne samo slovenskim jezikom, ampak tudi s tujim jezikom. Res pa je, da ravno zaradi tega, ker delujemo na tako razvejani univerzi, kot je naša, se pravzaprav nekoliko bolj osredotočamo na zgodnje učenje in poučevanje jezikov. Ne smemo pozabiti na umetniško področje, seveda mi imamo celo oddelek za likovno pedagogiko, ampak umetnost je vključena tudi v druge študijske programe, tudi šport razvijamo, no in na zadnje mesto sem pa uvrstil to, kar je pa pravzaprav tudi specifika naše fakultete, to je pa razvoj specialnih didaktik posameznih predmetnih področji, ki jih torej mi razvijamo kot znanstvene discipline. In vse to, kar sem tukaj omenil, nekako predstavlja možnost interdisciplinarnosti, ne samo na pedagoškem delu, ampak tudi na raziskovalnem delu. In mislim, da je to ena velikih prednosti naše fakultete, pa pravzaprav tudi drugih pedagoških fakultet, se je ta interdisciplinarnost zastopana povsod, morda ne do tolikšne mere kot ravno pri nas. Kakšno je stanje glede raziskovalnega dela na naši fakulteti? Najprej, kar se tiče raziskovalnih projektov. Mislim, da na področju ARRS projektov, torej projektov, ki jih financira ARRS, ne moremo biti ravno zadovoljni. Je seveda odvisno od leta do leta, kaj se dogaja, je tudi odvisno seveda od razpisov, kdaj sploh so, koliko časa zamujajo potem z odločitvami in tako naprej, ampak zadnje petletno obdobje nekako kaže od 2 pa celo do 6 ARRS projektov. Tukaj so všteti vsi projekti, se pravi ne tisti, kjer smo mi vodilna inštitucija, ampak tudi tisti projekti, kjer mi sodelujemo kot partnerske inštitucije. Precej bolje nam kaže na področju mednarodnih projektov in sicer predvsem Erasmus Plus projektov, K2 Strategic Partnership oziroma Capacity Building. Tukaj imamo 4-5 projektov, to je popolnoma normalno vsako leto. Zopet vidimo, da nismo velikokrat koordinatorji teh projektov, ampak večkrat sodelujemo kot partnerske inštitucije. V letu 2020 recimo smo pridobili kar 9 novih torej Erasmus Plus projektov. To sicer niso pravi raziskovalni projekti. Tudi po svoji naravi niso tako zasnovani. Ampak zelo pogosto se zgodi, da mi tudi znotraj teh projektov najdemo možnost za to, da izvajamo empirične raziskave, da pridemo do nekih empiričnih podatkov, na osnovi katerih potem lahko temeljijo naše znanstvene objave. No in nikakor ne smem zanemariti projektov, ki so financirani iz Evropskega socialnega sklada. Kar se tiče ESS projektov, smo pa celo znotraj Univerze v Ljubljani uvrščeni najviše.
ali pa vsej, vsako leto med tistimi članicami, ki pridobi največ ESS projektov. Od leta 2017 sodelujemo pri 11 takšnih projektih in pri 2 ESS projektih smo poslovodeči partnerji. Velja enako, kot sem rekel prej. Se pravi, to zagotovo ne moremo šteti kot tiste prave raziskovalne projekte, vendar zelo pogosto krat se zgodi, zelo veliko krat se zgodi, da v njih izvajamo empirične raziskave, pridemo do podatkov in nastajajo tudi pomembne znanstvene publikacije. Ker sem prej omenil, da s tem, ko nekako uvajamo ali pa vnašamo najnovejše znanstvene ugotovitve tudi v naše pedagoško delo, smo pravzaprav tudi študentom na nek način zgled, kako se pravzaprav lotiti neke raziskave in kako potem predstaviti te raziskovalne ugotovitve, se mi zdi zelo pomembno izpostaviti tudi 2 vrsti projektov, šipk in pa PKP projekte. Torej, gre za projekte, ki so namenjeni predvsem študentom, kjer so imeli študenti možnost, da spoznajo različna področja, tako z področja gospodarstva, kot družbenega delovanja. In tisto, kar se mi zdi še posebej tukaj pomembno, je, da so seveda tudi v teh podjetjih in v teh organizacijah imeli priložnost spoznati široko izobrazbo, ki jo pridobijo študenti pedagoških fakultet. Torej, tukaj mislim, da se vse prevečkrat gleda na naše diplomante kot na tisti profil, ki je zaposlil izključno na področju vzgoje in izobraževanja. Ko mi delamo analize naših zaposljivosti naših diplomantov, že vrsto let ugotavljamo, da se zaposlujejo tudi izven področja vzgoje in izobraževanja, da marsikatera inštitucija prepozna njihovo široko izobrazbo in se jim zdi ta zadeva pravzaprav tudi za njih, bom rekel, zelo koristna. Res pa je, da je delež teh, ki se zaposlujejo izven vzgoje in izobraževanja, zelo odvisen tudi od potreb vzgojno izobraževalnih inštitucij. Trenutno se ta delež manjša, ravno zaradi tega, ker šole nujno potrebujejo naše diplomante in imamo mi trenutno že kar težavo, kako pravzaprav sploh izpeljati magisterski študij, ker so v resnici skoraj vsi že zaposleni. Omenil sem povezavo raziskovalnih projektov in pa seveda potem objav. Tole so podatki za zopet zadnje 5-letno obdobje, torej kako naši zaposleni objavljajo v VOS-u in Scopus-u in pa v revijah prve in druge četrtine v VOS-u in Scopus-u. Vidimo, da od leta 2016, ko smo imeli nekako 70, potem 72, 66, 80 objav, v letu 2020 je število teh objav močno naraslo na 103 objave. Prav tako je v zadnjih 2 letih, torej 19-20, kar leto 21 seveda še ni zaključeno, kar precej poskočilo število objav v revijah prve in druge četrtine, ki so v VOS-u in Scopus-u. To so podatki, ki so razveseljujoči. Zagotovo pa to niso podatki, na katerih bi pa lahko pravzaprav zaustavili to svoje publiciranje in bili z njimi popolnoma zadovoljni, predvsem zaradi tega, ker tele številke niso enakomirno seveda porazdeljene in to se zaposlena. Ne? Mislim, da so tukaj seveda precejšnje razlike, nekateri imajo zelo veliko objav, nekateri pa žal v tem 5-letnem obdobju recimo niso zajeti. Kar se tiče grafičnega prikaza, ne, število objav, se tudi lepo vidi, da objave naraščajo, no vsekakor pa linearno narašča število čistih citatov. V zadnjem 5-letnem obdobju vidimo, da imamo citate, ki so beleženi v VOS-u, dejansko se je podvojilo od 1900 en citat do 3849 in ravno tako pravzaprav v Scopus-u od 2131 na 4140. To je spodbudno, hkrati pa seveda moramo biti pri teh številkah precej previdni, namreč logično je, da dlje časa, kot je minilo od objave nekega članka, večja verjetnost je, da bo ta članek citiran. Ne? In zato citati pravzaprav nekako pridejo tudi nekoliko s časovno zamudo in je kar precej logično, da se te številke vendarle povečujejo.
Samo iz tega torej ne moremo sklepati, da zdaj objavljamo članke, ki bi bili večkrat citirani, kot smo jih v preteklosti. Ne? Gre pravzaprav tudi za kumulativni učinek. Zdaj, kako pravzaprav spodbujamo raziskovalno delo in tukaj bom pa tudi združil že neke ideje, kako naprej. Jaz o internih razpisih, ki smo jih že pred mnogimi leti začeli izvajati, ne bom govoril zaradi tega, ker bom to prepustil Mojci Čepič, da predstavi ugotovitve s pomočjo internih, torej na osnovi internih razpisov. Definitivno pa je to, lahko rečem, neka spodbuda, ki je v precejšnji meri nadomestila sredstva za individualno raziskovalno delo, ki smo jih v preteklosti poznali, in je nekaj, kar prav gotovo nameravamo ohraniti tudi za prihodnje. Projektna pisarna je nekaj, kar je pri nas nekako začelo delovati, predvsem na področju ESS projektov. To zadevo velja seveda v prihodnje še razširiti, vendar je to seveda tudi povezano s sredstvi. Večje inštitucije ali pa drugače morda organizirane inštitucije seveda imajo tudi več ljudi, ki pomagajo pri samih prijavah, tako da to je področje, v katerem moramo mi seveda, na katerem moramo še delati, kjer moramo stvari še razvijati. Je pa to tudi po drugi strani ena zadeva, kjer jaz mislim, da se pa mora tesno prepletati, no, delo raziskovalca in pa nekoga, ki lahko nudi neko administrativno podporo. Se pravi to, da večina dela bi opravil nekdo drug, jaz to pravzaprav ne verjamem, no, da bi to lahko bilo uspešno, ker mislim, da je vsaka prijava projekta absolutno povezana tudi z vsebino. Omenjam tudi mednarodno sodelovanje. Prej sem že omenil, mi smo zelo pogosto partneri v različnih projektih, Erasmus plus projektih. Mislim, da moramo bolj prevzeti v prihodnje tudi aktivno vlogo pri prijavljanju projektov, zaradi tega, ker se nam bo drugače slej ko prej zgodilo, da bodo tudi naši tuji partneri rekli, če pač smo vedno samo zraven, njih pa sami nikoli ne povabimo, da bomo tudi počasi začeli zgubljati vabila. Tako da to je neka zadeva, kjer jaz vidim možnost ali pa tudi potrebo, potem, da jo v prihodnje okrepimo. Nikakor pa seveda ne morem mimo pedagoških obremenitev. Če želimo seveda delati raziskovalno, če želimo delati na prijavah novih projektov, za to je potreben čas, za to je potrebna energija. In pedagoške obremenitve so pogosto tiste, ki seveda nam to raziskovalno aktivnost precej otežujejo. Popolnoma normalno je pri nas, da smo vsi ne samo 100% obremenjeni, ampak tudi maksimalno nadobremenjeni z rednim študijem in da veliko vikendov seveda namenimo tudi izrednemu študiju in pa drugim oblikam stalnega strokovnega izpopolnjevanja, ki jih izvajamo. Neka ideja seveda je bila že v preteklosti, da poskušamo izredni študij zmanjševati. Nekako smo bolj na slabi poti, glede tega bom rekel, nekaj smo uspeli zmanjšati, ne pa seveda, težko pa je v bistvu kar ukinjati te stvari, zaradi tega, ker si ne moremo privoščiti velikega finančnega upada. Računati na to, da bomo pa uspeli z raziskovalnimi projekti nadoknaditi finančno izgubo na drugi strani, to je pa seveda precej tvegano početje in če bi bila nekoliko bolj jasna situacija na nivoju države, potem bi seveda takšen korak lahko hitreje naredili, v dani situaciji pa je potrebno vse po mojem mnenju biti zelo previdno v te spremembe. Je pa še ena zadeva, ki bi jo absolutno želel za konec izpostaviti, oziroma tri zadeve pravzaprav. Mislim, da kar se tiče raziskovalnega dela, tako znotraj Slovenije, kot tudi mednarodnega sodelovanja, je potrebno izpostaviti centre, ki pri nas delujejo. Mislim, da pa zagotovo najdaljšo zgodovino ima Center za študije edukacijskih politik, torej CEPS,
ki je imel zelo veliko projektov, Center za raziskovanje in spodbujanje nadarjenosti, ki ima tudi tekoče, tako domače kot mednarodne projekte. Nov centr, oziroma med novejšimi centri, Center Chemicum, ki je razvojno-inovacijski učni laboratorij naše fakultete, ki pravzaprav nekako zagotavlja sodelovanje s prakso znotraj Slovenije, hkrati pa seveda je dobil že tudi kar precej mednarodne uveljave in to kaže predvsem na način, da smo dobili v zadnjem obdobju tudi zelo veliko povabil za sodelovanje v različnih projektih. Prej sem omenil matematično področje, ne, torej Center za diskretno matematiko, tudi izrazito uspešno, torej zelo aktivno deluje na tem področju in pa Center za kognitivno znanost, ki smo ga nekako ustanovili kot zadnjega izmed teh centrov, ki jih omenjam, predvsem tudi zaradi tega, ker pravzaprav nima svojega oddelka in deluje drugače znotraj socialne pedagogike, vendar pa raziskovalno pa nekako v okviru tega centra za kognitivno znanost. Te centre, kot sem omenil, so pomembni za raziskovalno dejavnost, so pomembni za mednarodno sodelovanje in zakaj te centre tako izpostavljam, predvsem zaradi tega, ker delujejo popolnoma brez finančne podpore fakultete, bom rekel. Dejansko vse aktivnosti, ki v okviru centra potekajo, potekajo v okviru, lahko rečem, delovne obveznosti zaposlenih, ki pa seveda glede na obseg dela, ki ga opravijo, močno presega to delovno obveznost, ki se nekako pričakuje. Absolutno mislim, da je treba tudi v prihodnje delovanje teh centrov ne le spodbujati, ampak še okrepiti. In ko govorimo o raziskovalnem delu in tudi na tem področju mednarodne prepoznavnosti, ne morem mimo naše revije CEPS Journal, ki je v relativno kratkem obdobju svojega obstoja, mislim, da se je zelo uveljavila kot mednarodno prepoznana in kakovostna revija. Vse, kar se tiče števila objav in pa tudi citiranosti in s tem uvrščenosti v različne baze. In pa seveda založba naše fakultete od leta 1996 deluje. Od takrat smo izdali več kot 180 publikacij. Založba naše fakultete se je tudi vključila v univerzitetno založbo v zadnjem obdobju. Prenovili smo spletno stran založbe, v lanskem letu vzpostavili moderno spletno knjigarno. To je pa izrednega pomena tudi za prepoznavnost del naših zaposlenih, namreč število prodanih izvodov, odkar imamo drugače vzpostavljen način delovanja naše založbe, se je močno, močno povečalo. Toliko o tem, kot sem prej omenil, Mojca Čepič bo bolj podrobno predstavila tisto, kar sem jaz v svoji predstavitvi samo omenil. Hvala lepa. Hvala, Janez. Predlagam, da gremo kar naprej in da Mojca prevzame besedo in predstavi predvsem delovanje iz zornega kota Komisije za raziskovalno delo. Vedno imam probleme z unmute, čeprav veste, da sem glasna. Mogoče se želim na tem mestu malo obrniti tudi na zgodovino in sicer naša fakulteta je zelo, zelo, zelo raznolika. Se pravi, mi jo moramo obravnavati iz raziskovalnega stališča kot fakulteto, ki ponuja ogromno možnosti, se je to v bistvu univerza v malem. Tukaj se srečujejo od umetniki, naravoslovci, specialni didaktiki, specialni pedagogi, filozofi, psihologi in ne vem, kdo še vse. Ne? In zaradi tega je to pravzaprav nekaj, kar odpira polje raziskav, ki jih na drugih inštitucijah dejansko skoraj da ne morejo izvajati, zato ker imajo težave vzpostaviti kontakte in sodelovanje ljudi. Problem, ki je sladek v tem smislu, je pa ta
to, da smo vsi pod eno streho. Drug problem, ki ga imamo, je pa ta, da se kljub vsemu ne poznamo. Zato je bilo precej aktivnosti namenjenih Komisije za znanstveno raziskovalno in umetniško delo namenjenih tudi temu, da bi se raziskovalci med seboj bolje spoznali. Tukaj predvsem želim omeniti eno zadevo, ki smo jo upeljali 5 ali 6 let nazaj, ki je pa zdaj zamrla v času COVID-a, ker pa je bila pač fakulteta prazna, in sicer informiranjem kolegov in študentov, se pravi njihovih študentov in študentov posameznega raziskovalca o raziskovalnih dosežkih na panelu, ki visi v avli. Se pravi, načeloma letos nadaljujemo z predstavitvijo pomembnejših objav naših raziskovalcev na način, da si o vsebini teh objav lahko nekaj preberejo na hitro in na kratko, tako tisti, ki se slučajno potikajo po fakulteti kot študentje, kot kolegi posameznikov in načeloma, ker vsebuje ta predstavitev poleg kratke predstavitve vsebine, tudi sliko posameznika nekako povežejo, kdo se s katerim področjem ukvarja. Naša fakulteta je v letih, zdaj že lahko skoraj govorim 30 let, kar sem tukaj, ni še čisto, ampak rasla in ker imamo zaenkrat samo še akademske zbore in ne več velikih sestankov, kjer smo se pač vsi zaposleni na fakulteti srečevali, je pravzaprav ta seznanitev, medsebojna seznanitev, kdo se je na novo zaposlil, kaj je njegovo področje, kaj dela, nekoliko šibkejša. In to je pač en mehanizem, kako bi se spoznali. Drug mehanizem smo upeljali v lanskem letu in nekako na roko nam je šel COVID. To je težko reči, ampak tokrat res, ker smo upeljali raziskovalne popoldneve na daljavo, se pravi, enkrat na mesec v takem terminu, kot je zdaj, se pravi, ob 4 popoldne v sredo, v 3. tednu v mesecu približno, se srečamo na daljavo in eden od raziskovalcev predstavi svoje rezultate raziskav. Zdaj, do sedaj smo se pri tem omejili na projekte, ki smo jih financirali v okviru finančne podpore. Načeloma pa so naše ambicije večje. Zdaj, naslednja stvar, to je pa to, kar je že dekan omenil. Nekateri med vami se spomnite tako imenovane finančne podpore za raziskovalno delo, ki se je imenovala individualno raziskovalno delo. Jaz te podpore pravzaprav nisem preveč marala zaradi tega, ker so bili precej hendikepirani doktorski študentje. Kompletna sredstva so morali nameniti svoji šolnini in tako se je zgodilo, da so pač po zaključku doktorskega študija šele prvič pogledali, dobili neko možnost, da grejo na neko mednarodno konferenco, spoznajo svoje znanstveno področje v živo, ne samo preko revij in tako naprej. Ni bilo možno sredstvo prenašati, tako da bi recimo neka sredstva od starejšega kolega soavtorja prenesli na mlajšega kolega, ki bi lahko kaj obiskoval in tako naprej. Skratka, ni bilo optimalno. Marsikdo je tudi sredstva porabljal precej nenačrtno ali pa tudi nesmiselno bi lahko rekli. Ne? No, potem so sledila leta suhih krav, ko ni bilo ničesar. Znašli smo se v tako imenovani oksimoronski situaciji. Naše delo je bilo finančno pokrito, naše raziskovalno delo je bilo finančno pokrito z našo plačo, vse približno 30% časa naj bi namenili raziskovalnemu delu. Ampak sredstev, ki bi bili kaj drugega kot svinčnik in papir, pa zato nismo imeli. Nismo mogli v tujino, nismo imeli sredstev za nabavo literature, nismo mogli sodelovati z kolegi takrat, kadar je bilo treba recimo se kam zapelati in tako naprej. Skratka, nismo mogli nabaviti recimo, predvsem jaz sem fizik, preproste raziskovalne opreme, recimo pri specialnih didaktikah smo poskušali razvijati neke nove eksperimente, didaktično usmerjene eksperimente, ni bilo sredstev tudi za to. Razen tistih izjemnih kolegov, ki so imeli bodisi projekt pri ARRS ali pa so imeli srečo, da so bili člani programskih skupin. Ampak to je bila manjšina. Se pravi, na celi fakulteti smo se znašli v neki situaciji, v kateri smo sicer imeli plačan čas za delo, nismo imeli pa sredstev zanj.
No, in na tem zelniku je pa zrasla ideja o finančni podpori za stvari, ki so nujen, esencialen del raziskovanja. Iz sredstev, ki jih pridobimo na trgu, je bila oblikovana finančna baza za 4 razpise, ki so tukaj spodaj našteti. In sicer načrtno je fakulteta začela podpirati aktivno udeležbo na konferencah, zbravi finančni okvir je tak, da je zadoščal za običajne konference, za obisk običajne konference, se pravi potne stroške, kotizacijo, bivanje v nekem kraju, kjer je to bilo, zataknilo se je sicer za konference na Kitajskem, Ameriki, Aziji, podobno, mislim, ne, Avstraliji, ne, recimo, taka finančna podpora ni bila, ampak če bi se kaj tazga pojavilo, smo tudi poskušali na nek način zadeve reševati preko nekih, kako ne rečem, creative engineering, če hočete. Druga stvar, ki je pomembna, je ta, videli ste, ko je dekan pokazal veliko rast objav. Načeloma se je izkazalo, da je prehod iz področja, ko je bil nekdo, mlajši človek, študent, v področje, da bi postal raziskovalec in bil sposoben artikulirano, koherentno sporočati svoja znanstvena spoznanja mednarodni javnosti, da je bil jezik pogosto ovira. Zato smo v začetnem obdobju namenili finančno sredstvo tako plačilu lektur in prevodov obojemu. Kasneje smo pa to nekoliko zreducirali in sicer trenutno je finančna podpora namenjena zgolj lekturam, prevodom pa mlajšim sodelavcem, ki so šele na začetku raziskovalne poti, za pripravo člankov, za objavo v tujih revijah, ki so pa v tem primeru lahko tudi prevedeni. Ideja je pač ta, da se človek začenja razvijati tudi v smislu pismenosti v tujem jeziku in da nekako po nekem obdobju, ko izpolni kriterije, da postane docent, da je takrat že opolnomočen, da zna tudi v tujem jeziku članek napisati. Vemo pa, da so objave v tujih revijah polne nekih, kako ne rečem, žargonskih zahtev dostikrat, ki jih pravzaprav ne moremo zadostiti kot neaktivni, nepopolnoma aktivni govorci tujega jezika. Tako da v bistvu je to neke sorte bergla, da se podpira in povečuje število objav v tujih jezikih. No, mogoče na tem mestu lahko omenim še nekaj. Ne? Zdaj sem ravno kar dobila v branje eno knjigo o pisanju znanstvenih besedil, kjer je avtor posebej poudaril, da se moramo zavedati, ko pišemo članek, da ne pišemo članka zato, ker imamo mi nekaj pametnega zapovedati, ampak pišemo članek za bralce. In da so bralci tisti, ki bodo ocenili, ali smo jim nekaj pametnega povedali, ali je to za njih relevantno, ali se je delo naše splačalo prebrati ali ne. In v tem smislu se je treba potem tudi zavedati, da je število potencialnih bralcev, če sežemo preko meja države, mnogo, mnogo, mnogo večje. In da je že zaradi tega potrebno svoja znanstvena spoznanja sporočati tudi preko meja, že zato, da dobimo potem povratne informacije, ki bojo v sebi vsebovale več različnih aspektov, kot jih lahko dosežemo v lastni državi. Oboje je potrebno. Ampak ne smemo se enemu izogniti na račun drugega. To pomeni tudi, da če objavljamo mnogo tujini, da moramo kaj objaviti tudi doma. Ena finančna podpora, en del razpisa je namenjen krajšim in daljšim izmenjavanj v tujini. Načeloma je namenjen daljšim izmenjavanj, krajše pokrijemo preko podpore v deležbi na konferencah. Zdaj, v tistem hipu, ko so za habilitacijske pogoje postale izmenjave v tujini, sine qua non pogoj za napredovanje,
se je izpostavil problem, da posebno na družboslovnem področju ni tolikšnega števila štipendij, ki bi ljudem omogočali, da bi šli v tujino za nekaj mesecev, pol leta, eno celo sobotno leto. Pri nas na fakulteti je pa, kot je prej dekan povedal, zaradi visokih obremenitev, ki jih vsi imamo, in pa precejšnje razdrobljenosti področji, nimamo tega, da bi imeli ljudi na zalogo, da tako rečem, se pravi, da bi lahko kadarkoli na mesto posameznika, ki bi šel na sobotno leto, na njegove predmete vskočil nekdo drug. To se enostavno ne da. Zato smo v tem smislu omejeni na krajše izmenjave v tujini, se pravi, 3-mesečne, polletne, rednih sobotnih let pa na naši fakulteti skoraj, da ne boste srečali. No, zdaj smo pa pri zadnjem koraku, finančna podpora projektom. Kot je dekan prej prikazal, je projekte težko pridobiti. Projektno prijavo je težko napisati. Zdaj, to projektna prijava je nekaj, v čemer moraš pokazati, da področje res že dobro poznaš. Da si v njem najdu nek problem, ki, če ne bojo tebi plačali, potem bo ta problem ostal nerešen. Potem bo ta problem postal nerešen, da si tisti, ki te strast žene, da boš prignal zadevo do konca in ugotovil, zakaj se stvari dogajajo, kakor se ali pa kaj podobnega. Ne? Ampak zato moraš imeti raziskovalne izkušnje. In če imaš na voljo sredstva, da hodiš na konference, nimaš nujno na voljo sredstev za raziskovalno delo samo. Se pravi, nimaš nujno na voljo sredstev, da boš izvedel neke poskuse, da boš izvedel neke, da boš izpeljal neke kvalitativne raziskave, intervjuje in najrazličnejše tovrstne zadeve, se pravi ta background. No, temu so namenjeni raziskovalni projekti. Raziskovalni projekti so relativno majhni, trajali naj bi eno leto in v tem času naj bi raziskovalec svojo predlagano ekipo raziskal nek problem, ki mora biti formuliran že razdelan v podrobnosti v smislu raziskovalnih vprašanj, metodologije in vsega tega, ne? Tako da tisti hip, ko se denar pojavi, lahko začnete delati. Oziroma lahko delate že malo prej in se takrat samo še tiste stvari, ki zahtevajo denar, delajo. Ne? Materialne stroške, da tako rečem. Ne? In seveda v smislu evalvacije želimo, da bi to vrstni raziskovalni projekti bili videni tam med tistimi stolpci, ki so kazali objave. Preliminarna študija je ena od možnosti. Preliminarna študija je manjša študija in sicer sodi v kategorijo, ko nekega problema pravzaprav še ne poznamo dovolj. In dejanski namen preliminarne študije je, da raziščemo področje dovolj, da bomo potem prijavili projekt nekje druge, da bo financiranje prišlo iz finančnih sredstev ali ARRS ali kakšnih mednarodnih projektov in tako naprej. Še eno stvar smo dodali, to je priprava prijave razvojnega ali raziskovalnega projekta. Mnogokrat se zgodi, da pravzaprav raziskovalec svojo ekipo za raziskovalni razvojni projekt že ima, da že ve, kdaj bo razpis v evropski skupnosti ali pa kaj podobnega. Vendar je treba za to, da bo prijava kvalitetna, še nekaj narediti. No, temu je namenjena ta zadeva. Naša fakulteta ima tudi umetniške oddelke, oziroma umetnike, da tako rečem. Imamo oddelek za likovno pedagogiko in precej močna je tudi plat glasbe v študiju razrednega pouka. Skratka, imamo umetniško jedro na fakulteti, zato bi bilo nekorektno, če bi raziskovanja omejili samo na raziskovanje, kot ga razumemo v neposrednih raziskavah, ampak smo dodali tudi raziskovanje kreativnih praks na različnih umetniških področjih, to so pa od drame do likovnih področij, glasbenih in tako naprej. Skratka, to so štirje tipi projektov, ki jih lahko raziskovalci na naši fakulteti enkrat na leto prijavijo. Načeloma traja takle projekt približno eno leto, finančni obseg je gorna meja
3000 evrov in mora biti dobro utemeljen, se pravi, da res raziskovalec že ob prijavi ve, ne nabavili bomo literaturo, ampak za to delo potrebujemo to in to knjigo, ki stane toliko in toliko, naprimer, ne, to je samo ilustracija. Skratka, ti raziskovalni projekti potem naj bi imeli rezultate v novih projektih, ki bi prišli od zunaj in pa v objavah. Zdaj vsako leto približno tam nekje med 5 in 10 projektov, covidni leti sta to zelo, zelo oklestli. Načeloma pa potem pričakujemo, da nam vodja projekta potem tudi na enem takem raziskovalnem popoldnevu poroča o svojih rezultatih in moram reči, da so res zanimive stvari nastajale v okviru teh dejavnosti. Zdaj, jaz mislim, da sem tukaj povedala vse, kar sem pravzaprav nameravala in mogoče lahko se o teh, kako te stvari funkcionirajo, koliko so bile uspešne, kako delujejo, lahko kasneje na okrogli mizi nadaljujemo. Tako da bi jaz mogoče kar na tem mestu predala besedo nazaj profesorju Zgagi in današnjima predavateljicama. Ja, hvala lepa. Iz tega, kar sta zdaj oba skupaj z dekanom, naj povem, dekan je imel nujno obveznost in nas je moral zapustiti, ampak vesel sem, da ste vsi ostali še zmeraj tukaj, za lep, velik šolski razred nas je. Zdaj, to nam je verjetno dalo pogled v to, kakšna je strategija podpore raziskovalnega dela in pričakovanja na tem področju. Zdaj pa prihajamo na tisti vsebinski del, kjer bomo videli, kako pravzaprav ta strategija in ta sredstva, ki jih fakulteta namenja, pripeljajo do končnega rezultata. Seveda smo morali napraviti en določen izbor, na fakulteti se dela marsikaj. Ampak po temeljitem premisleku na komisiji je bilo sklenjeno, da predstavimo dva projekta, če smem temu tako reči. In Špela Razpotnik nam bo predstavila svoj prispevek z naslovom Ranljive družine na prepihu obravnav ter akcijsko oblikovanje na družine osredinjenih pristopov. Špela, prosim. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Pavel, najlepša hvala za napoved, hvala organizatorjem za priložnost, da tudi v tem krogu predstavim vsebino raziskovanja, ki nekako že kar kakšnih 10 let vsaj poteka, tudi v tem okviru, ki sta ga kolega, dekan in potem Mojca zdaj predstavila. Tako da imam kar težko preizkušnjo, da zdaj v kratkem času neko dogajanje, ki veliko zgodb združuje, ki so se, kot sem rekla, vsaj 10 let prepletale, z današnje perspektive predstavim in odprem diskusijo, tako da ne bom zgubljala besed. Skratka, vse od leta 2011 znotraj pedagoške fakultete, tudi s podporo omenjenih internih razpisov, raziskujemo položaj ranljivih družin in akcijsko razvijamo prožne oblike podpore v njihovem življenjskem prostoru. Več nekih raziskovalnih etap smo izmenjali znotraj tega obdobja in ena izmed njih je usmerila svoj fokus na romske družine, temu se bom danes še posebej posvetila, zato ker pač mogoče lažje, če imam en fokus. Zdaj v teh zadnjih letih tudi epidemije, zaprtja, sicer nisem aktivno raziskovala, sem pa te niti sledila na različnih koncih, tako da bom danes tudi malo poročala o drugih raziskavah. Veliko magisterskih nalog je nastalo iz tega, tudi nekaj doktorskih del gre v to smer in pa veliko praks, ki delujejo predvsem na področju nevladnega sektorja, pa tudi vzgoje in izobraževanja, nekako črpa iz tega navdiha in zato tudi zdaj ta slika tukaj, ki predstavlja neko to koncentričnost v raziskovanju, v praksah in v nekem pedagoškem smislu, ker so vsi ti trije vidiki v tem našem raziskovanju prepleteni. Tukaj sem še omenila nekaj kolegic in kolegov, ki so najbolj tesno v teh letih tudi sodelovali pri tem raziskovanju. Večina jih je kolegic z pedagoške fakultete, potem pa sledijo predvsem nekdani študenti in študentke, ki so zdaj mogoče v doktorskem študiju ali pa, kot sem že prej omenila, vpeti v neke prakse, kjer morda tudi izvajajo določene stvari, ki smo jih akcijsko skupaj razvijali.
Zdaj, začetek, sploh sama ideja, zasnova, zakaj je potrebno se ukvarjati z ranljivimi družinami in to raziskovati. To je povezano s prakso z področja brezdomstva. Verjetno vsi ste vsaj že slišali za nevladno organizacijo Kralji ulice, ki od leta 2008 naprej razvija programe nastanitvene podpore, potem kasneje se je temu pridružil še stanovanjski sklad in leta 2014 so se pa formalno začeli izvajati projekti preprečevanja prisilnih izselitev oziroma preprečevanja deložacij. Bom potem pojasnila, kako je to povezano z našim delom. Ampak te porajajoče se prakse, ki jih prej v Sloveniji ni bilo, smo na nek način tudi spremljali, tako da smo raziskovalno sodelovali zraven in se upenjali v ta teren, kjer so te nevladne organizacije delale. Tako da sta bili ti dve praksi povezani in sta tudi še sedaj povezani. Omenila bi rada tudi, da tudi v Mariboru poteka ta praksa in sicer se je leta 2020 formalizirala v enem dnevnem centru v naselju Poljane. Omenjam tudi zato, ker je povezana z romsko skupnostjo in bo ravno jutri, zjutraj, no, imam tudi na konferenci, ki ga organizira ta mariborska sekcija Kralje ulice z naslovom Položaj Romin in Roma v Sloveniji, podporno delo z romskimi družinami, bom pravzaprav nekaj podobnega predstavljala. Želela pa sem recimo tudi postreči tale podatek, da mestna občina Maribor ugotavlja, da odkar ta dnevni center deluje, je njihovih podatkih v bistvu za dve tretjini manj očitno na tem področju delujejo. Zdaj, preprečevanje deložacij je eno sistemsko tako področje, ne, ki lahko tudi rečemo, to so pa res neki merljivi sistemski učinki, kako je manj prisilnih izselitev. Ampak kot bomo videli kasneje in da se ne veže vanje, prisilnih izselitev je v resnici vtkanih zelo veliko nekih vsakodnevnih praks. In ena najbolj vsakodnevna praksa je pravzaprav podpora šolajočim otrokom in družinam, a ne v njihovem življenjskem polju in to je tisto, kar mogoče pa še ni tako merljivo, ampak preko tega se pravzaprav pristopa k družinam in preko tega se potem tudi dosega te večje cilje, kot so recimo ohraniti stanovanje, pa je seveda neka baza. Zdaj, v naslovu imam omenjen koncept oziroma izraz ranljive družine, pa bi rada nekaj povedala tudi o samem imenovanju. V vsakodnevnem govoru pa morda tudi že kdaj vstopa ta vsakodnevni govor v strokovno deficitarni označevalci, ki na neke primankljaje asocirajo za družine, s katerimi imamo veliko opravka, recimo različne stroke. Vzgojno neuspešne, nemočne, disfunkcionalne, večproblemske, težavne. Tukaj sem še omenila nek širši trend konstrukcije kategorije težavnih družin, ki je eno ideološko ustvarjanje na eni strani zaslužili na svoji krivdi in jim pomagamo stroke in na drugi strani enih drugih, a ne, v angliško govorečem območju govorijo o podrazredu, underclass, in te pa ne bi bili nezaslužni. Zdaj, družine iz te naše zgodbe se velikokrat na tej drugi strani znajdejo, a ne, so nezaslužne, a ne, so na tej drugi strani tega moralnega brega, recimo, čeprav, če si podrobneje pogledamo tudi raziskave, ta ideološka ločnica seveda ne vzdrži, samo na videzna. V resnici se družine z zelo podobnimi izzivi spopadajo. Iz teh bolj deficitarnih nekih terminov, no, smo se poskušali pomakniti k nekim bolj neutralnim in ranljive naj bi to bilo. To pomeni pravzaprav, da se soočajo z nakopičenimi in prepletenimi izzivi in hkrati ranljivost ni nekaj, kar je rezervirano samo za en delček prebivalstva, ampak v resnici vsaka družina v nekem obdobju lahko ranljiva. Ker pa je zdaj bistvo tudi potem naše raziskave naprej povezanost teh družin, teh posameznikov z več institucijami in z več sektorji. Vzgojno-izobraževalni skoraj da po defoltu, ker je otrok vključen v vzgojno-izobraževanje in se temu ne da izogniti. Potem pa skoraj nujno je tudi socialno varstvo,
varstveni zraven preko centrov za socialno delo, skoraj vedno tudi zdravstveni in včasih še tudi neka druga področja, drugi sektori. Se pravi, kot tudi tisti moj naslov o tem prepihu, ne gre za to, da bi te družine bile pozabljene, da se ne bi nihče z njimi ukvarjal, mogoče celo nasprotno, zelo veliko enih sektorjev se z njimi ukvarja, veliko interakcije, ne, neka ta, v bistvu vstopajo in izstopajo, zelo veliko stikov, včasih mogoče celo preveč, kot sem recimo v povzetku omenila v tem kvantitativnem smislu. No in ravno zaradi tega fokusa na obravnave, ne se prav samo na družine, ampak interakcije z različnimi službami, v katere vstopajo, se nekateri avtori tudi v tujih jezikih, pa tudi pri nas, recimo kolegica Marjana Demšar, ravno letos je uporabila v svoji raziskavi izraz družine v več obravnavah, kar je smiselno zato, ker naredi ravno ta premik. Ne zdaj samo, kako bomo popravljali v narekovajih te družine, s katerimi je nekaj narobe, ampak dajmo tudi pogledati, kaj je z interakcijami, v katere stopajo z različnimi organizacijami. Ali so te različne organizacije med seboj povezane, ali vejo druga za drugo, koliko so usklajene, povezane, a so morda te obravnave nepovezane, razdrobljene, včasih morda celo zahtevajo od družin posameznikov nezdružljive zahteve, ne? Ena eno, ena druga pa nekaj drugega. Ne? In pravzaprav tukaj naprej gre potem tudi naše raziskovalno vprašanje, ne? Kako je zdaj s temi obravnavami in z njihovo povezanostjo. Mi smo se tudi še na druge koncepte potem naslanjali, recimo medpreprečnost, na tej točki samo omenim kot eno spoznanje, da so socialne kategorije, ki konstruirajo hierarhije med sabo presečne, mnogopomenske, fluidne in soustvarjene, ne samo ena. Mečkan več pa bi želela spregovoriti o tej drugi, ki smo jo vzeli tudi zelo v ospredje tekom akcijskega raziskovanja. In sicer ta neka ideja ali pa pristop postavljanja marginaliziranih v središče raziskovanja, tukaj je tudi angleški koncept za to in pa avtori, ki so to uvajali, in da bi vam morda malo približala, konkretizirala, ena tehnika, ki je lahko uporabljena za to, da postavimo neko marginalizirano družino v središče samo, se pravi, zdaj, ko sem povedala to zgodbo o tem prepihu obravnav, a ne, si predstavljajte, kako pa je potrebno postaviti neko to družino v središče. In ena takih tehnik, s katero si lahko pomagamo in smo tudi mi občasno poskušali jo uporabljati, je recimo tehnika pristop družinskih konferenc. Tukaj je omenjena ena izmed avtoric, ki o tem piše. In jaz sem prevedla en njen članek, recimo v mojem prostem prevodu bi se ta naslov glasil deliti moč z ljudmi oziroma družinske konference kot vaja v demokraciji. Nakratko, ne, mogoče zveni samoumevno, seveda, če se z družino ukvarjamo, je smiselno, da naredimo družinsko konferenco kot neko skupščino, kjer je družina v središču in se pogovarjamo o tem, kje trenutno družina je in v katero smer si želi iti in kako jo lahko različni sektori pri tem podpremo. Ampak kljub temu, da zveni zelo samoumevno, ne, vam lahko povem, da pravzaprav ni, da družine, s katerimi smo se srečevali, niso imele te izkušnje. Bile so vabljene seveda na različne time sestanke, krizne sestanke, ampak večinoma, ko je bilo nekaj zelo narobe, prišli so, dobili so poziv, da morajo nekam priti, tja so običajno prišli s strahom in običajno so tam bili seznanjeni s strani različnih strok, kaj delajo narobe, kaj je treba spremeniti. In nikakor ne bi mogli reči, da so imeli priložnost, da v nekem sproščenem okolju spregovorijo o tem, kako vidijo lasten položaj. Tako da mi smo z neki poskusi poskušali nekako ta premik narediti. Ne? Bom še potem kasneje se k temu vrnila. Omenjam pa, se mi zdi za ta današnji kontekst, tudi zelo pomemben koncept narativne neenakosti, ki v slovenskem prostoru še ni bil tako zelo uveljavljen, predvsem, ko govorimo o romski skupnosti, govori o tem, kako je jezikovna neenakost velikokrat nek temeljni mehanizem družbene reprodukcije neenakosti, predvsem v vzgoji in izobraževanju in iz tega potem seveda zelo hitro pridemo tudi na vsa ostala področja, ki so povezana potem z izobraževanjem in z neko sposobnostjo uporabe jezika in biti član družbe, ne, ki se na ta način lahko uklaplja tudi v druge sredine.
Pri samem raziskovanju so nas tudi vodili neki specifični pristopi. Zdaj, kot recimo prihajam iz oddelka za socialno pedagogiko in en tak je bil nemški recimo koncept, ki so ga v nemščini v bistvu z eno dolgo besedo poimenovali Lebensweltorientierung, v življenjski svet uporabnikov usmerjena socialna pedagogika, pa recimo mi pa z več besedami temu rečemo, avtorjev, ki sta tlele omenjena Grünwald in Tirš. Samo vam bi želela prebrati, ker je potem za mojo nadaljno diskusijo pomembno dva delčka prevoda iz njunih člankov. Kaj to pomeni? V nepreglednih in krhkih življenjskih situacijah normativna izhodišča niso preprosto vnaprej dana, temveč jih je treba za različne življenjske konstelacije vsakokrat posebej doseči s pogajanjem. Se mi je zdelo tukaj to pogajanje uvajam, ki se bo pol še pojavljalo. In pa druga taka, v življenjski svet usmerjena socialna pedagogika deluje na presečišču predpedagoškega in pedagoškega s posebnim spoštovanjem do manj opaznih nalog obvladovanja življenja. Recimo podpora pomeni udeležbo pri pomoči družini pri pospravljanju domačih nalogah in tudi to, da neke najmanjše naloge lahko mimo grede usmerimo v krepitev odnosov. Tudi to boste videli je pol ena značilnost tega našega pristopa. Skupnostni prostori in skupnostno delo v marginaliziranih soseskah je še en tak vidik. Prej sem omenila Maribor, mečkan vam moram pojasniti, zakaj pri teh skupnostnih prostorih gre. Ko mestne občine gradijo nove soseske, neprofitna stanovanja ali nujne bivalne enote, so se, mislim, da zelo tako nahite rečemo, no, tudi po zgledu Dunaja, ki ima recimo to zelo dobro urejeno, odločili, da v novo sosesko, to se je sicer zdaj zgodilo samo trikrat do zdaj, praktično eno stanovanje pustijo prazno za skupnostni prostor, ki bo služil potrebam te skupnosti, tam bojo ljudje zaposleni in bojo v resnici koordinirali najrazličnejše potrebe te novo nastajajoče skupnosti, kjer je veliko randljivih družin, zato ker so pač tam neka stanovanja najbolj cenovno dostopna in tudi velika grožnja, da ljudje potem izgubijo ta stanovanja. K temu se bom še vrnila, ker je bilo tudi to eno pomembno neko oporišče našega raziskovanja in neki tudi magistrskih je nastal potem na to temo. Naj samo omenim tudi socialno delo na področju romskih družin, ki ga razvijajo na fakulteti za socialno delo, tudi v povezavi z društvom Mozaik, nam je tudi neko dragoceno izhodišče. Tole bom preskočila zaradi časa. Seveda je raziskovanje na tem področju vsako, a ne, še posebej pa na tem področju je pristransko. Če bi želeli o tem razpravljati, na kakšen način je recimo raziskovanje romskih skupnosti pristransko, bi lahko eno tako srečanje samo temu posvetili. Tako da pustim to zdaj ob strani, mogoče za kdaj drugič. Zdaj tudi naše raziskovanje je pristransko in smo nekako ga razmišljali o njem, kako je pač udeleženo, participatorno, tako da smo udeležene me in tudi na način, da ima namen krepiti neko družbeno moč družin, ki jih raziskujemo in posameznikov in dati nek glas in potencialno tudi omogoča neko socialno mobilnost prihodnjih generacij, in krepi prakse pozitivnega pripoznanja te skupnosti. To lahko naredimo že tako, da uporabljamo način govora, ki je usmerjen v vire, dialoške prakse, kot je bila preomenjena družinska konferenca in nasploh z nekim vzpostavljanjem enakovredne participacije v socialnih interakcijah. Zdaj v našem raziskovanju so bile glavna ciljna skupina ravno te družine, potem pa tudi vse organizacije, s katerimi one prihajajo v stik, te mreže. Delovali smo večinoma na ljubljanskem področju, ker smo tukaj locirani v nekih urbanih okoljih Ljubljane in okolice torej. In naše glavno raziskovalno vprašanje je bilo zaznati nasprotja in tudi ujemanja med družinami pa med temi organizacijami, potem namen akcijskega dela pa oblikovati neke lokalne odgovore na dileme, ki jih prepoznamo v smislu podpore družinam in tudi sodelovanja nekih novih ravni sodelovanja teh družin z službami, s katerimi že tako sodelujejo. Zbirali smo, pogovarjali smo se s temi družinami veliko, bile prisotne, bile udeležene. Potem akcijski del je pa tako zgledal, da smo se v bistvu priključevali tja, kjer so potrebe nastajale. To so bile
praktične stvari, tako kot sem prej s tistim citatom Tirša in Grunwalda mečkan že nakazala. Povsem neke vsakodnevne, ne, podpora pri šolskem delu, razbremenitev, zagovorništvo. In potem na naslednji ravni, ko smo videli, katere so te ključne organizacije, s katerimi se družina srečuje in koliko je tukaj zadovoljstva ali pa nezadovoljstva, smo poskušali ravno te organizacije, ki so se dotikale določenega izziva, izpostaviti na družinski konferenci ali pa v posameznih interakcijah, ni vedno uspelo, ne, v nekih večjih. Potem je bil naš namen soočati poglede na določeno problematiko tam, ne, se pravi, da sploh dobimo priložnost pogledati, kako to vidimo in s poskusom ohranjati družine v središču tega. Ali pa samo enega družinskega člana, ni vedno družina, tako homogena celota, ne, recimo enega mladostnika. Tukaj le recimo sem mogoče želela zelo na hitro en tak primer podeliti, če imam čas. Recimo en, ki mi je ostal v spominu na eni taki, na enem srečanju, smo govorili o enem mladostniku, o njegovi prihodnosti, nadaljnem šolanju in se spomnim, kako je bil predstavljen, preden je ta mladostnik sploh prišel na sestanek, da gre za enega neorientiranega posameznika, nemotiviranega. Jaz mislim, da tudi ne bo niti sploh našel tega našega prostora, popolnoma je neorientiran, ne vem, odkje vam take visoko leteče predstave o njegovi prihodnosti. Potem pa se spomnim teh vidikov ljudi, ki pa so vstopali v njegovo življenjsko okolje. Mi ga pa vidimo kot radovednega, zanimajo ga avtomobili, zelo rad pripravlja hrano, aktiven je, kot da bi govorilo o dveh različnih mladostnikih. In potem se spomnim, kako je nekdo strani šole rekel, vi bi morali kdaj priti v šolo, da bi videli, kako je on tukaj. Potem pa seveda je tudi lahko ta druga strana rekla, vi pa bi morda kdaj morali priti v nek drug življenjski prostor. Ne? In pa smo se seveda strinjali, da to drži, da sta to lahko oba vidika in da je oboje res in da je fino, da izmenjujemo. Ne? In da, ko smo vsi tam, lahko dobimo neko bolj celovito sliko. Tako, recimo, tako je izgledalo to soočanje. A zdaj grem k ugotovitvam. Poskušala bom res tako strniti, no, kaj je zdaj recimo, tukaj lepa so neki citati, taki malo za ilustracijo na vsakem mestu, recimo z perspektive družin, kaj so njihove temeljne potrebe, kaj oni izražajo. Sigurno je na prvem mestu izražena potreba po neki materialni stabilnosti, ustreznem bivališču, stabilnem bivališču, dostopu do informacij, tudi možnosti izbirati področja, recimo storitve na področju duševnega zdravja, imeti neko izbiro, urejati različne statuse, recimo zelo, zelo velikrat je bilo enostavno to, družina je zasuta s papiri, potrebuje nekoga, ki pomaga te stvari interpretirati, dolgovi, odločbe, ne vem, razno razne stvari, ki jih je pravzaprav potrebno imeti kar velikega potrpljenja, da se pride skozi njih odzove, da se stvari ne nakopičijo. Zelo nasplošno so družine veliko izražale potrebo po zagovorništvu pri komunikaciji s službami, tudi s šolami in tudi po razbremenitvi na polju vzgoje in izobraževanja, pa v nekem še bolj splošnem smislu po enakovrednih socialnih stikih in pripoznanju. Zdaj, z perspektive organizacij bi lahko zelo različne stvari izpostavila. To nezadovoljstvo in neka frustracija v odnosu do družin, ne, z nakopičenimi težavami je vzajemno. Običajno tudi organizacije niso zadovoljne s tem načinom dela in bi želele nekaj spremeniti. Zelo je bilo velikokrat očitno, da do samih otrok je tako nek tak, bi lahko rekli, dobronamerni paternalizem, a ne nikakor ne nek sovražni odnos. Krivdo za neuspehe pa velikokrat organizacije, vzgojno izobraževalne in druge, vidijo pri starših. Tako, ne, to prelaganje na starše in potem v bistvu se tudi nikamor ne pride iz tega začaranega kroga. Tudi neke začrtane poti, zelo veliko smo v teoriji tudi že tega videli, ne, kako so nizka pričakovanja in neka ideja, da se ve, ne, da se te otroke potem preusmeri v šole s prilagojenim programom in to tako pač je, brez da bi kaj veliko reflektirali. Seveda so se tudi neki fini premiki zgodili, predvsem v tem, da so lahko organizacije bolj začele uporabljati vire, ki jih družine imajo, postale bolj dialoške, mogoče tudi izstopile iz nekih ustaljenih praks,
še v neke druge načine dela. Na strani vzgojiteljic, recimo, ko smo tudi vrtec, tukaj kolegica Škarjanc se je prav posebej ukvarjala z vrtci, je bilo tudi to zanimivo, kako je ta vstop v samo romsko naselje, recimo, ko je šlo za en vrtec, ki je zraven romskega naselja, kako je ena ambivalentna tema. Vzgojiteljice, ki so vstopile v to okolje, so rekle, da je to spremenilo njihovo perspektivo, da jim je bilo zelo pomembno. Po drugi strani pa smo lahko videli, da neke zastrašujoče govorice o tem, kaj se lahko tam v naselju zgodi, jih zelo hitro odvrnejo in se spet nek zid vzpostavi, ki ga potem zelo dolgo časa ne prestopijo. Zdaj pri potencijalu skupnosti... Če preganjaš, ne? Bom pohitela, ja. Zapravo zdaj pri skupnostnih prostorih, a ne kot nekih teh prožnih, bi morda še samo to povedala zraven, da jih lahko razumemo kot eno razširjeno socialno okolje, če so otroci v vzgoji in izobraževanju, v vrtcih, v šolah, v teh nekih prostorih, ki so v skupnosti, se pa srečujejo lahko celotne družine in to pomeni en premoščevalni potencial. Pomembno je, da se sledi principu od spodaj navzgor in da ga nekako ne koloniziramo, ne, z strokovnimi vidiki ali pa samo s formalno odprtostjo. Potem je tukaj ena tema, v katero zaradi časa danes zelo globoko ne bom šla, ampak vidik, ki sem ga zasledila v literaturi in mi je zanimiv, kako so skupnostni prostori, ko govorimo predvsem o romskih skupnostih, kakšen potencial imajo predvsem za ženske in potem posledično tudi za celotne skupnosti, tudi v smislu nekega pogajanja z patriarhalnimi vzorci, ki se lahko ravno preko žensk začnejo krhati in spreminjati. Tako, sem že v bistvu pri zaključkih oziroma neki taki refleksiji, Pavel, ko sva se včeraj srečala, sem polkar resno vzela, da s kakšnimi, mislim, da si mi svetoval provokacijami zaključim, tako da sem si potem to zares dovolila. No? Zdaj, moja refleksija celega tega procesa, ki upam, da sem ga uspela kakor toliko nazorno predstaviti, sicer pa bom še z veseljem polkaj odgovorila, seveda se tudi raziskovalke same učimo, del tega procesa je tudi neko odučevanje v narekovajih, ne? Se pravi, kako se pod vprašaj postavlja naše naučene predpostavke o prioritetah življenjskih potekih vzgoji. Zdaj sva se s kolegico, sem jo prosila malo ne, za neko refleksijo skupno, ko sem pripravljala ta prispevek, da z današnjega gledišča malo pogledava na vsa ta leta. In bom potem tudi pokazala, mi je dovolila, da objavim nek delček njene refleksije, ki pol naj služi kot tista provokacija, ki se ravno na to nanaša, kakšen smisel je imelo to, ne, da smo ravno s to svojo agendo, pedagoško agendo, vstopamo v šole, prinašamo knjige v te družine, ki potem izginejo neznano kam zelo hitro, poskušamo neke navade, dežurstva, ne, se pravi neke naše dobre ideje uvajati in morda med tem časom tudi spregledamo cel kup nekih istočnic za sodelovanje, ki pa so jih dajali člani družin. Tako da še vedno mi definiramo probleme, ne, in smo verjetno daleč od tega, da bi tukaj zares lahko bili dialoški in odstopali od teh svojih predpostavk. Tole je pa ta refleksija kolegice, ki pravi, koliko let in enih bednih intervencij z moje strani, preden sem prišla do spoznanja, da mi ni treba pedagogizirati, da upravičim svojo prisotnost v družinah. Po mojem je pedagoški pristop večinoma prisilna reakcija na nelagodje, psihološko defenziven, socialno pa ofenziven. In ja, raziskovati na ta način je jalovo. Treba je kaj s tem narediti, mene pogosto zasleduje o tem misli, sploh zdaj, ko imam z nekaterimi družinami čisto pasiven pristop v raziskovanju in je res lepo. Pa še me vedno včasih pograbi krivda in neubranljiv impuls, da bi morala koga posiljevati z učenjem slovenščine, domačo nalogo, čisto posodo. Tole je popolnoma zadnja stvar, ta pristop vstopanja v življenjski svet družin ima seveda tudi omejitve in pasti, čeprav ima hkrati tudi nek zelo velik potencial. Omejenje na določene kontekste, zelo je lokaliziran. A ne? Lahko bi rekli, da obstaja potreba, da ga upeljamo širše, tako kot so to naredili v Nemčiji recimo,
ampak po drugi strani ta profesionalizacija tega, da to postane nek res sistemski pristop, ima tudi svoje pasti. Žalik je v svoji raziskavi jih poimenoval kot neko širitev krajne socialne kontrole in to dvoreznost, da poleg podpore vstopa v družine seveda tudi kontrola. In tudi v Nemčiji so ugotovili, ko so to evalvirali, kako zgodnje detektiranje ranljivih in zgodnje intervencije lahko, kako obstaja nevarnost, da pri stroki spodbujajo pogled, ki družine potem vidi skozi prizmo nevarnosti, tveganja in pazljivi moramo biti na to, da potem to ne vodi k sankcijam in še krepi represijo in lahko nadaljši rok pravzaprav poglablja vrzeli med skupinami. Tako, tole je še nekaj objav, virov in hvala vam za pozornost in še, če se bo še kasneje mogoče kaj tazga porodilo, sem tukaj le še enkrat dala mail, do katerega tudi ni težko priti še za kakšne mogoče ideje za povezovanje. Odlično, hvala Špela. Ta elektronski naslov verjetno omogoča kontaktiranje tudi kdaj kasneje. V naši chat rubriki sicer ta trenutek kakšnega izrazitega vprašanja ne vidim, zato bilo verjetno najboljše, da damo takoj besedo še drugima dvema predavateljicama današnjega popoldneva in potem v zaključku seveda povprašam za morebitne komentarje in vprašanja. Skratka, smo v zadnjem delu, vsebinskem. Carmen Pižorn in Milena Kušak Babudar naslavljata vprašanje učencev z disleksijo, ki potrebujejo, zanimivo, poleg oči tudi ušesa. Če vas zanima, potem napnite in oči in ušesa. Ja, prav lepo pozdravljeni, samo da jaz tole delim, potem pa bo Milena začela in takoj bomo začeli. Ja, lepo pozdravljeni, s Carmen so se dogovorili, da bom jaz predstavljala uvodni del te raziskave, ona sama pa potem empirični del. Mogoče na začetku bi se zahvalila za vso podporo, da smo to raziskavo lahko izpeljali. Veseli sva, da sta sodelovala tudi kolega iz Univerze v Lancasteru, Michael Ratajček in pa Judith Kormoš, ki z nami veliko sodeluje tudi ob različnih drugih priložnostih, ker verjetno disleksija ni nekaj, kar bi vsi poznali, morda nekaj dejstev oziroma takih informacij. Ne veste, vendar je disleksija ena izmed najbolj raziskanih in pa tudi najbolj pogosto raziskovanih motenj v skupini specifičnih učnih težav. Pojavlja se približno pri 6-10% populacije in to v različnih intenzivnih oblikah. Ta njena pogostost seveda pomeni tudi, da je zelo pogosta v našem prostoru, da se v vsakem razredu najdete učenec ali dva, pri katerih vse te težave povezane z disleksijo pojavljajo. Govorimo o nevrofiziološko pogojeni bralno-napisovalni težavi, ki vpliva na posameznika ter na njegovo delovanje skozi vse življenje. Torej, tu poudarjamo to vse življenjsko smotnje, seveda pa se v različnih življenjskih obdobjih ta težava različno kaže. Pri nekom v prvih razredih osnovne šole se čisto drugače kaže kot pri recimo odraslemu človeku, pri študentu. Mogoče Carmen, če priš malo nazaj. Ja. Zdaj, za osebe z disleksijo po definiciji je značilno, da imajo težave pri procesiranju jezikov. Ta vidik definicije smo tudi mi vzeli v naši raziskavi, ker se pač tiče učenja tujega jezika. To pa seveda vpliva predvsem na njihovo zmožnost branja, pisanja in pa izražanja tako v maternem kot tudi v tujem jeziku. Tukaj bi lahko izpostavili predvsem dva ključna simptoma disleksije. Eno je šibka sposobnost branja in pa črkovanja, ki ni v skladu z drugimi sposobnostmi posameznika, ter pomanjkljiva avtomatizacija in pa tekočnost branja in črkovanja. Zdaj, glavni razlog za težave pri disleksiji predstavlja pomanjkljivo fonološko zavedanje. To se kaže kot neka slabša sposobnost prepoznavanja, razlikovanja in pa manipuliranja z glasovi.
In ker je vseživljenjska težava, je res pomembno, da zgodnim odkrivanjem osebam za obvladovanje primanjkljajev omogočimo razvoj teh kompenzacijskih strategij v izobraževalnem procesu, pa je ključno, seveda, da so potem deležni tudi ustreznih prilagoditev, ki so jim potem v pomoč pri težavah z branjem in pa pisanjem. Mogoče še nekoliko v angleščini. Težave tega fonološkega procesiranja se prenašajo namreč iz maternega tudi na tuj jezik. Ne? Še večjo oviro pa težave predstavljajo, kadar sta ortografska sistema obeh jezikov različna, kot je to v primeru slovenščine in pa angleščine. Slovenščina sodi med bolj transparentne jezike, kjer je bolj jasna povezava med glasovi in črkami, medtem ko imajo netransparentni jeziki, kot je angleščina, te povezave bolj nepredvidljive, dvoumne, seveda, kar predstavlja potem velik problem za slovenske učence s disleksijo pri učenju angleščine. O tem tudi pričajo podatki nacionalnega preverjanja znanja zadnjih let, kjer lahko vidimo, da ravno pri angleščini učenci s posebnimi potrebami, med katerimi je največ teh učencev z disleksijo, dosegajo tudi najslabše rezultate ob vseh od vseh teh preverjenih predmetov. In dosežki njihovih vrstnikov brez posebnih potreb so bistveno boljši. Za učitelje, ki poučujejo tuj jezik, predstavlja velik izziv poučevanja učencev z disleksijo. In seveda tu je potem zelo pomembno to sodelovalno, kooperativno poučevanje učitelja in pa recimo specialnega in rehabilitacijskega pedagoga. Na drugi strani pa so seveda pomembne tudi prilagoditve. In med temi najpogostejšimi prilagoditvami pri preverjanju znanja tujega jezika pa se največkrat seveda poslužujemo podaljšanega časa, ki učencu z disleksijo omogoča, da ima več časa za dokončanje naloge. Vedno več pa seveda opažamo tudi, da jim je v pomoč, kadar uporabljamo ta slušni vnos, ko učenec sočasno bere in posluša besedilo za razumevanje besedila. Seveda se ob tem potem pojavijo pomisleki, ali je to vrstna prilagoditev s pomočjo slušnega vnosa res ustrezna pri preverjanju in ocenjevanju znanja angleškega jezika pri učencih z disleksijo in pa ali nismo na ta način učence z disleksijo dali v prednost pred drugimi učenci. Ne? Tako da smo seveda tukaj iskali tudi argumente za iskanje teh ustreznih prilagoditev. Namreč učenci z disleksijo so šibki pri tistih spretnosti oziroma imajo primanjkljaje na tistih področjih, ki se preverjajo pri preizkusih znanja tujega jezika, ne, kot je branje, pisanje, priklic pravopisne oblike besede, prav ta ortografska podoba besede in pa rezultati, ki jih dosežejo na preizkusih, ne odražajo njihovega realnega znanja in doseženih zmožnosti pri tujem jeziku. Argumenti za iskanje teh ustreznih prilagoditev, kot sem že omenila, so ravno od teh naših podatkov iz NPZ, tukaj še nekaj številk. In seveda ob tem se pojavi ta resen razmislek za raziskovanje, zakaj so rezultati učencev in pa so specifičnimi učnimi težavami ravno pri angleščini tako zelo nizki, oziroma zakaj tako močno odstopajo od tistih, ki so jih dosegli učenci brez posebnih potreb, ter ali jim res omogočimo prilagoditve s pomočjo, katerih bi lahko izkazali znanje na višji ravni, ker znanje pa imajo. Ne? Tako da ozadje te naše raziskave je temeljilo na tem, da dejansko je vedno večje število učencev, ki piše preizkuse znanja pri angleščini in imajo specifične učne težave oziroma disleksijo in pa potrebam potem, da bi bilo potrebno oblikovati in izvajati neke veljavne in poštene preizkuse znanja, če temu tako rečemo, ne, za vsakega reševalca. Se pravi, da nihče ne bi bil v prednosti oziroma v nekem primankljaju.
Seveda pa je treba ob tem upoštevati potrebe in pa sposobnosti učencev s specifičnimi učnimi težavami oziroma disleksijo, da niso prikrajšani. Ja, tako. Hvala, Miledi. No, zdaj pa nadaljujem jaz kar za raziskavo. Torej, kje so se pokazale raziskovalne niše? Kar tri so, in sicer do sedaj ali pa do takrat, no, ko smo mi začeli s to raziskavo, je bilo zelo malo znanega, kakšne posebne prilagoditve ne, bi morali zagotoviti učencem s specifičnimi učnimi težavami, da bi pokazali celoten spektr svojih zmožnosti znanj ne, in ter kako bi potem te posebne prilagoditve lahko videli, kako vplivajo na njihovo uspešnost. In pomankanje raziskav na tem področju je res veliko, še posebej pa pri mlajših učencih, kot boste videli, v raziskavo smo zajeli mlajše učence. In tudi pravzaprav nobene raziskave nismo našli o vplivu glasnega branja pri ocenjevanju tujega jezika. No, če si zdaj pogledamo, kako smo si torej, kakšno vprašanje smo si zastavili, koga smo vključili in kako smo to naredili ter katere inštrumente smo uporabili. Torej, vprašanje, kako načini vnosa, ali učenci samo berejo besedilo, ali učenci berejo in poslušajo, ali samo poslušajo besedilo, torej kako ta vnos vpliva na razumevanje učencev z disleksijo in pa kako rešujejo drugi, ki nimajo disleksije. Koga smo vključili? Vključili smo, kasneje bomo še natančno si pogledali, torej slovenske učence, ki se učijo angleščine kot tujega jezika in sicer tiste, ki imajo disleksijo in tiste, ki nimajo. Poskušali smo raziskavo narediti zelo skrbno, torej skrbno uravnotežiti, kot boste videli, uporabiti različne naloge, tudi različni vrstni red reševanja, tako da se upajmo, no, da smo tukaj zadostili potrebam raziskovanja oziroma se držali standardov. In pa kaj smo uporabili? Torej uporabili smo štiri besedila, na katera so bila vezana vprašanja o bralnem razumevanju iz teh standardiziranih preizkusov NPZ in še druge inštrumente, ki jih bom tudi kasneje pokazala. Torej, če bi zdaj združili to, vse, kar sem do sedaj pokazala, v eno raziskovalno vprašanje, bi rekli, kako način predstavitve, status disleksije in težavnost besedila posamično in v medsebojni interakciji vplivajo na razumevanje besedila mladih, torej mlajših slovenskih učencev angleščine. No, torej zdaj pa si poglejmo, kdo so bili udeleženci. Udeleženci so bili učenci šestega razreda, torej skupno število 280, 233 brez disleksije in 47 za disleksijo. Lahko vidite, koliko je bilo fantov, koliko deklet, povprečna starost in pa glede na znanje bi lahko rekli, da so to učenci, ki dosegajo stopnjo med A1 in A2 glede na skupni evropski referenčni okvir. Zdaj vam sedaj pokažem še posamezne naloge, ki so jih reševali. To so štiri naloge, torej bralne naloge, naloge bralnega razumevanja, ki so jih v preteklosti reševali učenci na nacionalnem preverjanju znanja, tako da smo imeli torej že podan indeks zanesljivosti, ki kot vidite je visok, potem pa smo zmerili še torej težavnost besedila in sicer smo tukaj uporabili dva indeksa, eden je Flashkin Said Value in drugi je bil Text Evaluator Score in lahko vidite, da dve besedili, Sandy Campion in Maximum Tasty, to je pač naslov besedil, imata torej bistveno višjo vrednost, kar pomeni, da sta bila težja, Pirates in pa Floating School pa sta bila, torej te dve besedili pa sta bili lažji. Potem pa smo seveda te besedili, vsa ta štiri besedila tudi posneli, posnel jih je native speaker, ki je pač za to posebej izobražen in tudi poučuje in lahko vidite, kakšna je bila torej povprečna hitrost branja teh besedil, pa tudi kako dolga so bila besedila. No, recimo en primer, takšen je pred vami, tako da si boste lahko samo torej približno predstavljali. No, hkrati smo pa uporabili še SNAP test, ki je tudi bil torej standardiziran in
prilagojen na slovensko populacijo, in sicer vsak učenec, a ne glede ali je bil, torej ima disleksijo ali nima, je torej še rešil 4 teste, in sicer tako je bral v časovno omejenem torej obdobju, potem drugi test je zauzemal fonološko zavedanje, gre za to za razpoznavanje določenih glasov, kako jih razumejo, potem je bilo potrebno branje nebesed in četrti test je zajemal časovno omejeno pisanje po nareku. To so namreč testi, mednarodno uveljavljeni testi, ki dokaj hitro pokažejo, ali nekdo torej ima posebne potrebe, predvsem ne, na področju disleksije ali jih nima. Torej, en zelo dober rezultat je tukaj pokazal, da vsi učenci, ki so imeli odločbo, a ne, da pač imajo disleksijo, so se hkrati pokazali na vseh teh 4 testih tudi, torej, da sodijo v to skupino. A ne. Tako da nismo samo izbrali učence, ali imajo disleksijo ali ne, glede na to, ali imajo odločbo, ampak smo jih še posebej testirali. No, potem, kako smo naredili, v angliščini imenujemo to counterbalanced design study, a ne, to smo naredili tako, da niso vsi učenci začeli torej z reševanjem A-testa, ampak da so nekateri recimo začeli z branjem, drugi so začeli z branjem s poslušanjem, nekateri so začeli z branjem samo z branjem in pa tudi niso vsi začeli z besedilom A ali pa B, ampak je bilo to torej zelo razpršeno, ravno zato, da ne bi prihajalo do vpliva še drugih dejavnikov. No, zdaj pa še malo o statistični analizi. Tukaj nam je res bil veliko pomoč naš kolega Michael. Lahko vidite, torej kateri model smo uporabili. No in kot fiksni učinki pa so se pokazali status disleksije, način, ne, torej se pravi ta vnos, kakšen je, ali modalnost, to imenujemo, in pa seveda, ali je bilo besedilo bolj enostavno, težje, ali pa je bilo bolj težko. Torej, da si pogledamo najprej rezultate, naprimer, ko so učenci torej besedilo samo brali, tiho brali. Zdaj ta levi, torej 3 stolpci so, gre na levi strani imate težka besedila, na desni lahka, to sta 2 besedili na vsaki strani, no, to je 12 testnih postavk. Potem tukaj imate, recimo, kjer je nič 66, je rezultat za celoten vzorec, medtem ko nič 71 je za učence, ki nimajo disleksije, in tukaj na koncu učenci s disleksijo, in vidite, a ne, da je kar velika razlika torej med učenci, ki imajo disleksijo, in tisti, ki je pač nimajo. No in če gledamo si zdaj rezultate pri torej tistih besedilih, ko so učenci samo poslušali besedilo in morali odgovarjati na vprašanja, so rezultati seveda za učence z disleksijo še veliko nižji in je ta razlika še veliko večja, predvsem, a ne, če gre za besedilo, ki je težje. No, ko pa pogledamo, kakšni so rezultati, ko so učenci lahko ob besedilu tudi torej ga brali in sočasno poslušali, seveda, medtem ko je besedilo bral za to izkušen govorec, pa vidite, da so rezultati drugačni in boljši za učence z disleksijo. Če zdaj povzamemo ta končni model, lahko vidimo, da se v tem končnem modelu kot statistično pomembno sta se pokazala 2 dejavnika, torej mode. Jaz pač uporabljam tukaj ne malo angliščine, malo slovenščine, ker je pač živimo v tako imenovani večjezični družbi in upam, da to koga ne moti, hkrati pa tudi prevajam. Torej, mode pomeni vnos ali način, ta se je torej izkazal za statističnega pomembnega. Potem imamo tudi status, torej pomeni, ali je nekdo imel disleksijo ali ne. Tudi to se je pokazalo za statistično pomembno in pa, jo se prevečujem, pokazale so se tudi interakcije med vnosom in besedilom in med načinom vnosa, ne, torej mode in pa statusom, torej ali ima kdo torej ali ima posamezen učenec disleksijo ali je pa nima. No, sedaj pa še k rezultatom. Torej, ugotavljamo, da učenci brez disleksije, torej pri učencih brez disleksije nismo opazili nobenih pomembnih razlik med različnimi vnosi
pri težkih in enostavnih besedilih. Učenci z disleksijo, tukaj pa opažamo, da tudi ni pomembnih razlik med načini vnosa pri enostavnih besedilih. Kje pa opažamo razlike? Tam to pa so učenci, torej, ki imajo disleksijo in ko so morali brati in seveda tudi razumeti težja besedila. In to smo opazili samo pri branju s poslušanjem, medtem ko pri branju oziroma poslušanju tega nismo opazili. Pomembne razlike med učenci z disleksijo in brez disleksije, torej pri vseh načinih, razen pri branju s poslušanjem, in če učenci z disleksijo poslušajo lažje besedilo, ga dobro razumejo, medtem ko imajo velike težave pri razumevanju težjih besedil, predvsem smo lahko videli, če jih samo poslušajo. Še nekaj mogoče interpretacije rezultatov. Torej, na splošno so imeli učenci z disleksijo 22% večje možnosti, da odgovorijo pravilno, če berejo težje besedilo v načinu sočasnega poslušanja in branja, kot če ga samo berejo. Imeli so pa celo 45% večje možnosti, da odgovorijo pravilno, če so lahko besedilo poslušali in brali, kot pa če bi ga samo poslušali. In še učenci s disleksijo so imeli 23% večje možnosti, da odgovorijo pravilno, če težje besedilo preberejo, kot če ga samo poslušajo. Torej še nekaj mogoče za razpravo. Torej, ne le branje v J2, J2 je za nas torej v drugem jeziku, temveč tudi razumevanje ustno posredovanih informacij predstavlja izziv za mlajše učence z disleksijo. To smo lahko ugotovili. Menimo, da gre predvsem za omejitve delovnega spomina in tudi morebitne težave jezikovnega razumevanja učencev z disleksijo pri učenju jezikov. Torej, vse to vpliva, da učenci torej težje ali samo berejo ali samo poslušajo. Še mogoče en podatek, da učenci brez disleksije ne razumejo pomembno bolje podrobne informacije pri branju, kot če jih le poslušajo. In pa, to se mi zdi zelo pomembno, ugotovitev, da branje s poslušanjem ni povečalo uspešnosti bralnega razumevanja učencev brez disleksije v primerjavi z njihovim tihim branjem. Kar pomeni, da če smo dali torej podporo učencem z disleksijo v obliki poslušanja, torej ko so besedilo lahko tudi brali, s tem nismo prikrajšali učence brez disleksije, ki pač tega ne potrebujejo. Torej, poslušanje težjega besedila, zdaj nekako torej domnevamo, zakaj je do tega prišlo, da so učenci z disleksijo boljše reševali torej težja besedila, če so lahko krati tudi poslušali. Torej, razloge vidimo v tem, da poslušanje težjega besedila razbremeni težave s predelovanjem vizualnega besednega dekodiranja v J2 pri učencih z disleksijo. Namreč to, kar je pri nas avtomatično, ki nimamo disleksije in si pravzaprav tega sploh ne moremo predstavljati, je za učence z disleksijo velik problem. To verjetno tudi olajša natančnost prepoznavanja ključnih besed in priklica pomena besed, tudi priklic je pri učencih z disleksijo lahko problem, potem lahko to sprosti vire delovnega spomina za bralno razumevanje na višjem nivoju in pa seveda učenci z disleksijo imajo več koristi kot učenci brez disleksije pri branju s poslušanjem, kadar je besedilo težje. Torej, nikogar nismo s tem prikrajšali. No, in kako menimo, bi lahko to vplivalo na, kako bi rekla, realnost ali pa na tisti prostor, ki ni akademski. Menimo, da bi v kontekstu manj pomembnih ocenjevanj bi lahko sočasno branje s poslušanjem učencem z disleksijo pomagalo, da bi lahko seveda dokazali zmožnost razumevanja besedila, še posebej, če gre za težja besedila. Hkrati vidimo priložnost za uporabo te modifikacije, torej vnosa sočasnega branja s poslušanjem, verjetno bi tudi zmanjšala študentov ali pa predvsem učenčevo, če gre za mlajše učence, testno anksioznost in potencialno povečala samozavest.
Branje na glas lahko potencialno poveča učenčevo sodelovanje pri besedilih v J2 in motivacijo učenja J2, še posebej takrat, ko gre za poučevanje. In pa v kontekstu pomembnejših testiranj, seveda kot je matura ali NPZ, bi morali to zapisati tudi na potrdilu, vendar če pa gre za teste, ki nimajo torej nekega vpliva na kariero, torej ki niso odločilni, za odločevalni, ne, za našo kariero, pa bi lahko nekako s tem tudi nadaljevali. Omejitve seveda so tudi pri tej raziskavi jasne, torej relativno majhne razlike so še vedno v vrednostih med lažjim in težjim besedilom, tako da bi bilo treba, ne, v follow-up raziskavah še te razlike povečati. Tudi tukaj smo imeli v glavnini informativna besedila, torej pripovedi, torej v novih raziskavah več vrst različnih besedil in vsa vprašanja za preverjanje razumevanja so zahtevala podrobnosti, torej potrebno bi bilo vključiti še vprašanja, ki zahtevajo preverjanje glavne misli ali pa sklepanja. In naši učenci iz določenega jezikovnega in izobraževalnega okolja, torej iz Slovenije, določenih šol, ne, tudi to seveda bi bilo potrebno še povečati. Če želite torej še več to prebrati, z tega sta nastala dva članka, ki smo jih objavili v Language Testing in pa tukaj še v Applied Linguistics, ki je ena pomembnejših revij na področju uporabnega jezikoslovja. Hvala. Najlepša hvala obema, Carmen, Milena, najlepša hvala vsem trem, še Špelo dodajam zraven. V tem vsebinskem delu današnjega popoldneva smo se srečali, če smem temu tako reči, z dvema sklopoma, ki sta nekako kontekstualna. Tudi, če niste zgolj iz sredice področji, ki to obravnava, se na en ali drug način s to tematiko srečujete. Ne, in je lahko interesantna iz mnogih in različnih vidikov. Ne, če mogoče tako paralelno k tem zadnji predstavitvi porečem tole, nemara bi bilo pa zanimivo, Carmen, Milena, videti, kako je z težjimi matematičnimi nalogami in disleksijo. Čisto neka tretja tema in vprašanje. No, ampak zato bodo verjetno na vrsti kakšni kasnejši popoldnevi, današnji že precej dolg, pa vendar da vidim, da je zelo majhen osip v naši učilnici do tega trenutka. Vseeno bi vprašal za konec, je kakšen komentar, je kakšno vprašanje, je kdo med vami, ki bi karkoli želel še dodati v to današnjo razpravo? Če lahko, se jaz prijavljam za eno krajšo. Prosim, prosim. Ja, Jurka Lepičnik, da je tudi predstavim kot predsednico društva Slodre. V redu. Iz Kopra se oglaša. Mislim, da vidite ulico tam zadaj. Hvala lepa. Vidite, sem pred fakulteto na Cankarjevi v Kopru. Torej, najprej moram reči iskrene čestitke za to odlično speljano popoldansko okroglo mizo. Zelo sem vesela, da sem se lahko tega udeležila in da je tudi Slodre tukaj zraven. Res hvala. To bi bilo prvo. Sicer pa moram reči, sem prav nekako rečem, kako sem to razumela. In sicer bi rekla tako, da se je strategija vaše fakultete pri spodbujanju raziskovalnega dela, ki ste jo izvajali v preteklosti in ki jo še izvajate in jo nameravate še izboljšati, po moji oceni in po rezultatih, ki ste jih predstavili, pokazala kot zelo dobra. Vsaj jaz tako ocenjujem. Mi imamo še vedno IRD, ki ga poznamo in morda je ravno ta IRD nekako ovira, da ne prebijemo okvirja teh IRD-jev, torej individualnega raziskovalnega denarja, to je že sam naziv pove, da je ta individualni, vi ste to uspeli narediti in uspehi so na dlani. To je recimo ena taka sugestija, ena moja ugotovitev, ki jo bom jaz tudi na naši fakulteti
razpravi, ki jo bomo imeli. In ko se vedno pogovarjamo o tem, kako spodbujati raziskovalno delo, ker smo nekako, bom rekla, preveč okupirani s pedagoškim delom in ne najdemo pravega razmerja med pedagoškim in raziskovalnim delom. Vem, da je to tudi pri vas stalni problem in se te stalnice ne moremo rešiti, ker je pravzaprav tudi narava dela naša taka. Ne? Mi smo po eni strani pedagoški delavci, po drugi strani raziskovalci. In najti ta pravo mero in uskladiti obe polovici našega dela je pravzaprav, jaz bom rekla, umetnost, včasih tudi čaranje. Ne? To glede tega. Torej, malo nam je zmrzna slika zadnjih 10 sekund. Res? Aha. No, upam, da bo do konca vzdržala in da bo v redu. Včasih malo zgleda, da na liniji pride narobe. No, jaz bi rekla, glede teh obeh raziskav, ki sta bili predstavljeni, prva moram reči, da mi je mečkan bližje, tako bom rekla, tudi po moji stroki, ta druga mi je malo oddaljena od tega, s čimer se tudi samo ukvarjam. Mi je bila pa predstavitev obeh zelo zanimiva in vsem raziskovalcem, ki še naprej delate in raziskujete na teh dveh področjih, ki ste jih predstavili, čestitam in se zahvaljujem za res, tako bom rekla, zanimivo predstavitev tega vašega raziskovalnega dela. S tem bi pa zaključila. Hvala lepa, iskrene čestitke. Hvala, Jurka, v imenu vsega razreda za te misli, za te komentarje. Morda še kakšen dodaten? Mogoče, če smem, bi ja, še jaz. Prosim, Damjana, kar z besedo na plan. Imamo še par minut, še 4 minute do tistega, ko smo rekli, da bomo končali. Ja, mogoče bi samo rekla kot en komentar. Nimam vprašanj, ker lahko bi se razvila še ena daljša debata, diskusija in to interdisciplinarno povezovanje, kar jaz verjamem, da so kolegice, tako Špela, Karmen kot Milena, pripravljene deliti z vsemi nami, ampak mogoče, kot je moja predhodnica dejala, bi tudi jaz sama pohvalila, bom rekla, te popoldanske okrogle mize in to, kar naša fakulteta počne, da lahko širimo svoje obzorje in spoznavamo, bom rekla, s čim vse se naši kolegi ukvarjajo, do česa, do katerih novih spoznanj so prišli in ne nazadnje, da to lahko delimo v svojem domačem maternem jeziku, se mi zdi, da je to ena velika dobrobit v, bom rekla, našem okolju. Tako da res hvala, da ste to delile in pa uspešno delo še naprej. Verjamem pa, da vsako izmed vas čaka res en velik follow-up, ker verjetno je še marsikaj za raziskati. Hvala, to se pa tako lepo slišal, da meni ne bo treba zaključka sestavljati, bi samo ponovil. Dodal bi mogoče pa samo tole, da tisto, kar seveda to vrstni pogovori po moje kot dodano vrednost prinašajo, je ravno ta interdisciplinarnost. Seveda je vsak med nami nekoliko specializiran v neko določeno polje, ampak šele takrat, kadar iz teh drobnih kamenčkov zastavite mozaik, šele takrat te stvari postanejo v končni instanci tudi koristne za šolsko prakso in tako dalje. Ne? In tu je verjetno tist smisel raziskovalnega dela, ne? Da se v to usmerimo. Ja, tako kot rečeno, še 2 minuti do časa, za katerega smo rekli, da naj bi... Aha, tako, Mojca, recimo zaključna beseda. Ne, jaz ne bom imela zaključno beseda. A ne? Ne. Hotela sem nekaj drugega reči. Ta srečanja, ki predstavijo druga področja, so predvsem dragocena zato, ker se dogaja, oziroma ne bom rekla, je pogosto, ampak se dogaja, da ljudje, ki delajo na enem področju, imajo en pogled na stvari, oziroma pač pogled področja na stvari in da se pogosto zgodijo preboji takrat, ko pridejo ljudje, ki na področju niso doma na to področje in potem lansirajo ideje, ki
zgledajo na prvi pogled mogoče neumne ali pa mimo ali pa neki taze, ampak preko interdisciplinarnega sodelovanja pa pogosto delujejo, kot funkcionirajo, tako da stimulirajo korak naprej. In zato so te naše inštitucije, ki so tako barvite, ravno lahko eno tako jedro novih začetkov v nekem smislu. To sem hotela komentirati. Prav na te, obe predavanje, jaz sem sicer obe v nekem smislu že slišala, ampak tudi druga predavanja, ki smo jih slišali, mimo grede, tisti, ki niste z naše fakultete predavanja, raziskovalni popoldnevi so nadaljavo, tako da ste vabljeni, kljub vsemu. Ni vse skupaj rezervirano samo za naše fakultete. Samo do linka morate prideti, ne? Link je pa na spletni strani fakultete objavljen, tako da tudi to gre. Ja. Ja. No, to sem hotela komentirati. Ja, in te besede pravzaprav so bile ne vrste zaključna beseda, ne nazadnje tudi poudarek na tem, da je bil to en popoldan, to danes je bila neka sreda 20. oktobra 2021 in da bodo sledile še druge. Tako v organizaciji Pedagoške fakultete Univerze v Ljubljani kot v organizaciji Slodre in njenih članic. Upam, Jurka, da nas bo Slodre kmalu povabil na kakšno novo tovrstno zadevo. Hvala lepa. Res je. Obeta se nam eno srečanje, mislim, da čez dober mesec, tako kot smo ga načrtovali in sicer v Kopru. Morda bomo tudi mi razmišljali v to smer, kot ste razmišljali v Ljubljani, da se dobimo preko Zuma. In želimo vam predstaviti, glede na to, da smo obmejno območje, spet en utrinek tega obmejnega območja, kjer se združujejo različne narodnosti, različne kulture. Ravno kar smo zaključili eno raziskavo na tem področju in mislim, ocenjujemo nekako, da bi bila zanimiva za predstavitev v okviru našega srečanja Slodre. Tako da zdaj napovem že to. Hvala. V pričakovanju novih dogodkov mislim, da mi ne ostane drugega, kot da se zahvalim našim predavateljicam, vsem, ki ste spregovorili, vsem, ki ste poslušali. Slišali smo, da je treba imeti in oči in ušesa, to smo dokazali. Lepo se imejte v preostalem delu večera in nasvidenje na naslednjem podobnem dogodku.